Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice in danes na terenu v okolici Maribora, kajti zastavlja se vprašanje, kdo bo lovil in kdo plačal. Tako bi lahko rekli, kajti pripravlja se novela zakona, ki bo našim lovcem, lovskim družinam in vsem njihovim članom oduzela veliko večino pravic in vse pravice za divjad na svojem lastnem ozemlju, v lastnem gozdu, bo dobil lastnik, nekako tako bo, kot je bilo v srednjem veku, veliko bodo torej nazaj dobili veleposestniki in cerkev, lovci pa se seveda z tem predlogom ne strinjajo, kako tudi bi se dolga leta so skrbeli za divjad v naših gozdovih, ki so seveda zelo bogati in to jih bo zdaj prav pošteno udarilo. In zato sem tukaj v eni izmed lovskih družin v okolici Maribora in z mano je starešina. Joža. Pozdravljeni gospod Joža, torej... Čete, ne srednji vek, to je še bolj nazaj. Srednji vek je moderno, že kaj mi za tu sprejemamo. To je še bolj nazaj, to je tak nazaj, da tudi, ko tudi zakon predlago, bi jaz recimo, ko bo zdaj to šlo tak nazaj, si lahko neki furtuh prek dal, pa nagi šel, pa mu ženo pojedo. Tak smo mi nazaj daleč, mi smo tam, ko so se jedli že nazaj. Tamo za jes, več nam imeli kaj, to je to. Čujte, kaj za zahvalo po vsem tem cajtu, daj Štef, kaj boš na točo? A ja, kaj... Pozdravljeni Štef, ja. Zdravo, daj mu nekaj nalit, ne? Špricer mi, daj. Špricer. Kaj boš? Vi bote. Mi malo kasneje, prosim. Kaj? Zdaj ko delam. Kaj kasneje? Pa dobro, kratke. Zdaj že kasno, ja. Dobro, ne kratko, ne. Belo imamo, nič kratko. No, popa, kratko ne smemo, zdaj še imamo mravice. Mali špricer. Čujte, kdo je vlago mlade fazane, mlado divjad, kdo je čisto steklino vun? Kdo je svoje življenje riskiral? Čujte, jaz sem bil na drevi včasih po dva dni. Zdaj se ni stekle lisice, z drugih se ni medved. Kaj boš nalil ti? Ali ja, no, kaj si ti rekel? Kaj si zimno? Mali špricer. Mali špricer. Ja. Dobre. Hvala. Ja, res, ja, res, res. In to je... Ja, na zdravje, ne? To je... Ja, na zdravje, ja. Na zdravje, hvala. Domače. Dobre, ja. Pravi vam, kam to vodi? Kdo si bo sam to pucal? Vete, do česa bo to prišlo? Prišlo bo do tega, da bom prišel domov, pa ne bom nič imel doma za jez. Zakaj? Ker moja žena pa čerka ne bo te upali trgovino. Ker bo po taboru medved, po centru pa šest steklih lisic haralo. In se ne načudim. Ne se čudim, da me nekaj bo šel na vikend, pa bo tam tudi ostal na vikendu, brez vsega. Ker ga bo vuni lepo v krogu, volki hodili. Kaj ti misli, to zdaj kaj tak? Za jako mi skrbimo pa pučemo, kaj pa pol? Kak si bo vsak sam? Kaj si pa vsak sam? Pa recimo zajci in polšine. Skrampom bo šel, pa bo rekel ti lisička, ali kaj misli, da lisica, kaj tak? E kamo še, spili kaj? Ja daj, no sedaj viš dan suhe usta, že. Ja, nas imajo tu za neke brezvezne, kaj ti misli, da su mi lovci? Na zdravje, živjeli. Na zdravje, živjeli. Dobar je, ja. Malo je prehladen za mene. Ja viš, da me pol že uđe zajebava, Štefan. Ja, ja, no, sve, čak to malo. Kaj misli, da smo tu samo navadni pijance, ko smo hodili kjer po šumah, spuško gor cijele reče, pa nič dejali. Mi smo ja dejali za to. Pa jaz bi cerke tudi zdaj opozoril, ko bo večina tega nazaj dobila. Zdaj še imajo čas, da se z nami zmenijo. Ker pol samim ne bo aleluja pomagal več. Ko jim bo kaki medved dve, dva, tri ministrante pojedo, pol bo že prepozno, pa kakega debelega župnika. Ja, dva, tri, štiri, ko imajo šumo, lahko zajebejo celo Slovenijo. In bomo živi živalski vrt, no ben ne bo nič Schengen, pa to nič, ker nas bo tako možno zida. Joža, nekaj miga v grmu. Jo, kaj ste lahko malo bolj previdni, prosim vas, no. Jaz mojega asistenta čakam, kaj če bi zdaj on bil tam, da bi prišel? Čujete, skos grm se ne hodi, ko so lovci tu, stoma ne pri lovskem domu, kaj ste vi nori? Če bi vaš asistent, imamo dve stvari. Ali zatapkamo, ali ga spučamo, pa nagačimo, ne vem, kaj si vam zdaj govorim. No, za banane. Hočemo reči, pri nas ni trte mrte. Točno tako, kamo spili nekaj? Dajmo. Da še enega, no. Na zdravje. In jaz bi zdaj apeliral. Na zdravje, Joža. Na zdravje, jaz bi zdaj apeliral, zato ima Štefom zdaj spustila. Štef, ene dve, tri opozorilne. Kaj je dve, tri opozorilne? Brez da kaj rečem. Brez da kaj rečemo. To pa kaj lahko, prosim, neha. Dotični naj vejo. Še enega daj. Špricer, smislo, no Štef, kaj si? Ja, pardon. Kam trošiš municijo? Ja, hvala lepa, no te... Na zdravje, te. Na zdravje še enkrat. Kam to dal zdaj odpis, kam to rošiš, to bi lovskem domu? Jaz upam, da se bo to rešilo, dame in gospodje, to je seveda na robe, vsaj po mnenju lovcev. Čudi, to sami si boj pucali, sami si boj pucali gozda. Hvala, Joža, hvala. Kaj mislite, da je v gozdu? Kaj rekel, kaj kdo rekel, streljanje? Kaj mislite, da je? Pa kaj bi ga lahko umirli? Kaj mislite, da šumi samo zajce? Resnica, pa vendar marsi komu smrdi. Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor, ne je bilo Milana.